dobrodošli in prav lepo pozdravljeni v tokratni oddaji Spoznajte nas. Z nami je Jana Špeh, avtorica, life coach in motivacijska svetovalka, pa še marsikaj drugega bi lahko rekli. Dobrodošla v našem studiju. Hvala vam. Pa me zanima za začetek, če se nam lahko predstavite s petimi besedami, ki vas identificirajo. S petimi besedami bi lahko rekla, da sem pozitivno naravnana, vedno nasmejana, predvsem iskalka biserov, da rada pomagam, da rada nudim informacije oziroma tisto znanje, ki sem ga pridobila zase, tudi vsem tistim, ki si tega želijo, da bi lahko napredovali v osebnem življenju in naredili to stopnico do boljše kakovosti dejansko. No, ste avtorica treh knjig, tako je. Pa me zanima, kako ste začela s pisanjem? Začela sem ravno, nekako želela sem povezati svoj ljubezen od zgodnjega otroštva, kar je bilo pisanje, in pa to, kar so bila moje spoznanja skozi leta. In sicer spoznanje predvsem pri osebni rasti in razvoju. Tako da sem želela svoje spoznanje tudi deliti in tudi ostalim povedati, da dejansko drame v resnici ni. Drama je samo tisto, kar sami stvarimo kot dramo, torej sami pripisujemo dogodkom, stvarem in ljudem v končni fazi nek pomen in neko vrednost. Tako je nastala moja prva preprosta knjiga, Odločitev za spremembo na poti do vaše sreče. Na to pa sem želela nekaj več. Želela sem bralcu dati tudi svojo zgodbo, svoj padec v neki točki in kako sem si v neki točki rekla ne. Ne bom dovolila zunanjim okoliščinam, da vplivajo na to, kar je moje življenje. Živela bom po svoje in obrnila sem list papirja in začela s pisanjem svoje nove pravljice. Tako da. V drugi knjigi so opisana predvsem potovanja. Na to pa še tretja knjiga z mogočnim naslovom Moč misli, ki je dejansko skupek izkustvenega učenja, raziskovanj in pa tudi pridobljenih znanj na strokovnih izobraževanjih. Pa se vam zdi, da mora človek skozi težko preizkušnjo, da bi spremenil svoj način mišljenja ali lahko tudi brez kakšnih težkih izkušenj pride do tega? Jaz verjamem, da ni nuja težka izkušnja, vendar kot vidim in v svojem primeru in pri ostalih ljudeh, ki jih spoznavam, je veliko krat ravno srečanje z neko težjo izkušnjo, nek padec, tisto, kar te prebudi, prebudi duha v tebi in ti reče, da je nekaj drugega naredi, zmoreš več v svojem življenju. Torej v svojem primeru lahko rečem, da je to bila definitivno posledica izkušnje, in pa tudi pri veliko ljudeh opažam, ugotavljam, da je res taka odločitev za spremembo neka posledica težje izkušnje v življenju, dajmo reči. Ni pa nuja. No, v prvi knjigi ste zapisali, da smo sami kreatorji svojih usod. Pa me zanima, ali ste verna? Sem. Sem tudi verna, ampak zdaj tako bom rekla. Moja vera gre tako, jaz verjamem, da je nekaj več, da je nekaj nad mano. Zdaj to viro lahko imenujemo, da je to univerzum, lahko temu pravimo energija, lahko temu pravimo Bog. Vsak ima nekaj, v kar verjame pač. Tako da ne bom poimenovala svoje vere kot samo vera v Boga, ampak enostavno vera v to, da je nekaj več, vera v to, da imamo možnosti, vera v to, da nam je življenje bilo dano, da uživamo v lepoti življenja in ne da iščemo pomankanje in pa težave. No, v svoji rani mladosti, če se ne motim, v osnovni šoli ste se soočala tudi s težko boleznjo, ki se ponavadi dotakne pubertetnic. To je anoreksija, pa me zanima, če lahko poveste morda malo več o tem. Tako, zdaj, takrat je bilo zame, ja, dopuščala sem zunanjim dejavnikom vpliv in kot vsi vemo, otroci v osnovnih šolah so zelo iskreni, pač smo zelo iskreni v tistem obdobju. Kar je tudi prednost, lahko rečem, ampak tedaj sem se jaz imala k srcu, kar je bilo rečeno, tako da ja, odločila sem se za eno tako zanimivo izkušnjo anoreksije, ampak na srečo pri meni to ni trajalo tako dolgo, je pa bila samo kratka pač izkušnja. Pa morda kakšen nasvet oziroma napotki dekletom, ki so morda ravno v takšnem obdobju? Ja, predvsem dekleta, ne slediti samo mnenjem zunanjim mnenjem in okoliščinam, ampak sledite sebi, svojemu srcu, svoji intuiciji, predvsem pa poslušajte svoje telo in počnite tisto, kar vam telo sporoča, da je za vas ok, s čimer se počutite dobro. In ne se odrekati čisto ničemer v življenju, predvsem ne tistemu, kar vam je v resnici všeč.
Kaj pa je bila tista bridka izkušnja pri vas, ki vas je postavila na tisto točko, ko ste se odločili, da boste začeli svoje življenje živeti na drugačen način? Lahko bi rekla, da je bilo to pri mojih 19 letih in sicer izvedela sem za diagnozo skleroze multiple. To bi lahko rekla, da je bil padec v mojem življenju, po katerem sem se potem odločila za ta preobrat. Počutila sem se postavljena na rob prepada. In v sebi sem vedela, da imam možnost izbire in da sta možni samo dve odločitvi. Torej, ali se prepustiti v depresivno stanje najverjetneje in pa biti žrtev vsega tega, kar se mi dogaja, ali nekaj narediti v svojem življenju. Lahko povem, da v začetku ni bilo enostavno in se nisem kar tako odločila iz dneva v dan. Nekaj let sem potrebovala za priti do tega zavedanja v sebi, ampak ko sem ozavestila dejstvo, sem rekla, ne, to življenje je moja igra in jaz se bom odločila, kako bom igrala svojo igro kot glavni igralec. Pa lahko morda gledalcem predstavite to bolezen, kaj sploh je pri tej bolezni problematika? Tako, iskreno povedano, o bolezni ne govorim, preprosto zato, ker je pri vsakemu nekaj drugačnega. Pri vsakemu se pojavi na določen način. Lahko ima nekdo težave z očesom, naprimer, lahko nekdo drug težave z nogami. Gre predvsem za živčni sistem pač. In glede na to, da je vse povezano z našimi možgani, so to lezije, ki se aktivirajo kot vnetje v možganih in tako ima posledično pač posameznik težave z svojim telesom. Sej pravim, kot sem rekla, ne bi govorila o tem, ker je resnično odvisno od vsakega posameznika. Kar je tisto, kar želim sporočiti, je predvsem, da kljub temu, da imamo morda težje izkušnje v življenju, te izkušnje niso nikoli merljive, torej ni bolezen težje izkušnje od nečesa drugega, ampak enostavno, da imamo tudi tukaj sami možnost, da iz tega, kar mislimo, da predstavlja naše šibkosti, razvijemo svoje edinstvene prednosti in živimo, ker nam je bilo tudi to dano v končni fazi. No, vi ste se odločili tudi v začetku, ko ste prebirali literaturo o tem, da boste skratka zaprli vse knjige. Definitivno, in ja. Sami sebi ustvarili svoje življenje. Definitivno, ja. Predvsem, ker to pa bi lahko opozorila, ja. Predvsem, ker v knjigah piše to, kar je najhujša možna slika. Pa tudi zdravniki ti tako povejo, jasno, ker je to neka vrsta zaščita samega sebe, ker v najhujšem primeru se lahko res zgodi najhujše. Vendar ne poslušati samo besed, ki jih slišite naokrog, poslušajte sebe, svoje telo in svojo dušo, kaj vam pravi. No, kako pa ste šli čez vso to raziskavo, bom rekla, moči misli? Raziskavo moči misli. Dejansko že dolgo let razmišljam o tem in vedno sem v sebi čutila, da ni bolezen ni posledica neke krute usode, dajmo temu reči tako, ali pa pač jaz, nekateri to imamo, drugi to nimajo. Verjamem, da smo ljudje tako narejeni, da ima čisto vsak organizem možnost razvoja katerekoli bolezni, je pa potem predvsem odvisno, kako ti razmišljaš, kako si v življenju naravnan, kako gledaš na življenje in kakšen je tvoj odnos do življenja. Tako da lahko povem, da sem zaznala, ko sem bila negativna v obdobju negativnosti, sem se hkrati tudi slabše počutila in avtomatsko tudi energije nisem imela, da bi karkoli počela. Tako da sem se odločila najprej preusmeriti svoje misli na pozitivno. Začela sem opazovati, kaj je pozitivnega v vsemu temu, kar me obdaja, ker resnici na ljubo vsaka stvar ima pozitivno plat in pa negativno, lahko rečemo. Torej, v vsakem ingu je yang in v vsakem yangu je ing in tako je z vsakimi, mislim, z vsem v življenju dejansko. Pa se vam zdi, da se moramo za pozitivno naravnanost misli morda tudi kdaj povezati z naravo? Ja, definitivno. Narava je absolutno spodbuda pri tem in recimo fizična aktivnost ali pa samo meditacija v naravi te postavi na eno stopnjo, kjer lahko slišiš samega sebe, kjer slišiš v zvoku narave, se boljše poveže samim seboj, svojim organizmom in v končni fazi se tudi sprostiš čisto na drugačen način, kakor pa to lahko narediš v družbi ali pa nekje v zaprtem prostoru. No, zapisali ste tudi, da tisto, kar je najbolj pomembno, da bi se sploh lahko spremenili oziroma začeli graditi na svojem življenju, je to, da spoznamo sami sebe. Absolutno. In na kakšen način se lahko spoznamo, če na primer pri 30-ih ugotovimo, da sploh ne vemo, kdo smo? Predvsem, da se začnemo posvečati samemu sebi
In tukaj bi rada poudarila dejstvo, da ne gre za nobeno vrsto egoizma, ampak samo in izključno, ker ko smo mi sami seboj ok, takrat smo ok tudi v družbi in z vsemi ljudmi, ki nas obdajajo, torej z vsemi ljubljenimi. Kako spoznati samega sebe? Jaz predvsem navijam, da jim reči, tako bom uporabljala ta izraz, za meditacijo. To so tehnike sproščanja, pri katerih resnično priješ v stik samim seboj z globino. V končni fazi, da lahko prisluhneš temu, kaj ti v resnici čutiš, s čim si ti v redu, s čim nisi v redu. Zase lahko povem, da sem v neki točki dojela, da je vsako odločitev, ki jo sprejmem, ob kateri zaznavam ta notranji mir, je to prava odločitev. Torej, včasih je boljše ne aktivirati pretirano tega našega razumskega dela in prisluhniti samemu sebi. Tako da dejansko v tišini morda bo lahko nekdo med nami raje uporabil kakšno glasbo za motivacijo, za meditacijo, ampak predvsem se mi zdi v tišini, najprej prisluhnemo svojemu dihanju, povežimo se s tem, kar je naše telo, s tem, kar nam telo sporoča in na to prisluhnemo samemu sebi. Ni enostavno v prvem dnevu, ko si boste prvič vzeli čas za odmik, najbrž ne boste še prišli do te točke, ampak kasneje vam lahko zagotavljam, da se, ko se enkrat povežeš s seboj, si zelo zadovoljen s tem. No, kako pa je z vizualizacijo prihodnosti med meditacijo? Tako, med meditacijo načeloma načrtno ne vizualiziramo, ker meditacija je sprostitev. Torej, pustiš, da zaplavaš tam, kjer zaplavaš pač. In misliš na tisto, kar takrat pride na misel, v bistvu, če sploh misel pride. Ker v stanju meditacije ni nujno, da so misli prisotne, sploh naj ne bi bile v bistvu. Vizualizacija se mi zdi zelo, zelo pomembna, pri tem, ko si zastavljamo cilje v življenju. Torej, zastavimo si cilj in v neki točki je zelo pomembno, da čutimo, da je to nekaj, kar smo mi že dosegli. Ker tukaj delamo po nekem procesu, ker zavestnim umom posredujemo svoje misli v podzavestnemu delu. Naša podzavest pa ne loči laži od resnice. Ne loči tega, kar je dobro, od tega, kar je slabo. Torej, naša podzavest bo sprejela čisto vse. In v tej točki je zelo pomembno, da mi vizualiziramo. Vizualiziramo sebe, da že imamo to, kar želimo. In to velja za vse. Naprimer, želimo živeti na morju. Če se bomo dalj časa vizualizirali, kako smo mi ob morju, v naši hiški morda, ali pa koči, kakorkoli že, zaupajte, da je to prihodnost, ki prihaja k vam z vizualizacijo. Se pravi, da se potem vse poti začnejo odpirati v to smer. Tako. Kako pa menite, da lahko človek pride do svojih ciljev? Ali si lahko postavimo dolgoročne cilje? Ali si moramo postavljati krajše cilje? Neodvisno. Dolgoročni ali pa krajši cilji. Jaz rada rečem, da si cilje postavljamo vsak dan v bistvu. Ker je že dobro skuhano kosilo en cilj, naprimer, ne, ki ga uresničiš. Dolgoročni cilji pa so cilji, pri katerih je pomembno, da se zavedamo dveh stvari. Pomembno je, da smo vztrajni, ker vztrajnost je tista vrlina, ki nas bo šele, nam bo omogočila, da dejansko pridemo do tega cilja, ker nikoli ne moremo poznati točnega datuma, čeprav si je smiselno zastaviti nek termin, v katerem imamo v mislih izpolniti svoj cilj. In pomembno je tudi to, da imamo vero. Vero vase in vero v to, kar smo si zastavili kot cilj. Marsikdaj pa se zgodi ravno dejstvo, da posameznik ne ve, kaj je cilj. Potem se srečujemo z nesrečnostjo, nezadovoljstvom v sebi, ker dejansko ne uresničimo tistega, kar želimo. Ampak dokler posameznik v sebi ne ve točno, kaj je tisto, kar želi, potem ne more uresničiti ničesar. Torej, najprej pomembno, da jasno definiramo, kaj je cilj, ki ga želimo doseči. Če na primer danes rečem, jaz bom tekla, s tem nisem povedala ničesar, ker bom jutri rekla, danes dežuje, pa ne bi, pa pojutrišnje bo spet hladno, pa ne bi, med tem, ko če rečem, do poletja bom pretekla razdaljo 10 kilometrov, bom sposobna preteči to razdaljo, torej bom rekla, januar je že tukaj, zdaj se bo potreba počasi lotiti. Tako da je ta razlika, ne? In to je pomembno, da se vsak posameznik zaveda, da je pomembno, da si postavimo jasen cilj in tudi datum, dokdaj nameravamo to uresničiti. No, kako pomembna pa je morda izbira partnerja pri svojih dolgoročnih ciljih? Kakšno vlogo igra partner pri uresničitvi teh ciljev? Kakšno vlogo igra partner? Za partnerja bi rekla, tukaj bi lahko uporabila izraz zrcaljenje.
partner je samo to, kar mi vidimo. Torej, moj partner je tisto, kar jaz vidim v njem. In tako velja za vsakega posameznika. Tako da, kakšno vlogo igra, seveda, če bo partner podpiral in stal ob strani in spodbujal, je to definitivno pozitivna vloga. Ne? Je pa tudi res, da ko si zastavimo nek cilj, je pomembno, da smo neodvisni od drugih. Pomembno je povezovanje, definitivno povezovanje z ljudmi, ki so morda že aktivni na tem področju, ki ga mi želimo osvojiti, a vendar neodvisni od mnenj drugih. Torej si moramo ustvariti tudi okolico, v kateri so ljudje, ki spoštujejo naše cilje tako. In naše želje. Sprejemanje enostavno, ja. Pa verjamete v to, da sta si partnerja po navadi, ki sta si namenjena, tudi popolnoma različna? Seveda. Absolutno verjamem. Absolutno verjamem preprosto iz razloga, ker resnično ne verjamem, da bi dva enaka lahko bila neprestano skupaj in neprestano v radosti in harmoniji. Ker pomembna je ta komunikacija, pomembno je to, da se srečujejo različna mnenja, ne? Da se malce konfrontiramo, da se s tem bolj še spoznavamo v končni fazi, da se s tem še bolj povezujemo. No, kaj pa pomeni life coach, na primer, nam lahko gledalcem zaupate? Life coach, v bistvu tako bom rekla, za fizično pripravljenost, za aktivnost in za nabiranje kondicije si lahko najamemo trenerja. To je fizični trener. Life coach je pa v resnici miselni trener, torej trener vaših misli. Life coach spodbuja, stoji ob strani. Life coach v bistvu je sodelavec. Torej, z life coachem je nek postopek sodelovanja, nek proces, pri katerem life coach predstavi zakonitosti delovanja človeškega uma. Torej, vsaka oseba pridobi vsa orodja, ki jih potrebuje, da bi lahko dejansko uresničil vse tisto, kar želi v svojem življenju. In moj namen je bil ravno ta, ker si dan danes najbrž ne more vsak privoščiti life coacha, pa ni vsak o tem razmišljal, ravno to, da v svojo tretjo knjigo vključim vse to, kar se predvsem uporablja pri tem poklicu, zato da si vsak tudi po dostopni ceni zase pridobi svojega life coacha, svojega mentorja, moderatorja in hkrati motivatorja na poti uvajanja sprememb v življenju. Pa se vam zdi, da bi morda morali poklic life coacha vključiti tudi v naše šolstvo? Verjamem, da bi bilo smiselno in zelo uporabno v našem šolstvu, ker šolstvo pač sledi nekemu sistemu in veliko krat se znajdem v pogovoru, kjer govorimo o mnenjih. Izmenjujemo si pač mnenje, da se resnično učimo ne tako zelo uporabne stvari za življenje in mislim, da bi bil tak predmet oziroma taka predavanja parkrat letno v končni fazi s tem, da se jih uvede, ne vem, morda šele v srednji šoli ali pa primerno otrokom v zgodnji starosti, jaz bi se strinjala s tem, ja, da se uvede ta zadeva v šolstvo. No, ker v 8. razredu oziroma zdaj 9. razredu se morajo otroci odločiti, kam bodo šli, pa večina sploh ne ve, kam bi se usmerili in potem lahko za celo življenje naredijo napako oziroma vsaj za celo mladost in je izgubljeno precejšnje obdobje njihovega življenja. Tako bom rekla, lahko se odločimo, kam se usmerimo, šele ko spoznamo samega sebe, šele ko razumemo, kaj je tisto, kar nas veseli. V 8. razredu jaz osebno nisem imela jasne slike, kaj bi želela. In nekateri imajo jasno sliko in me veseli, nekateri bojo sledili družinam, na primer, ki imajo določene poklice, ampak redko kdo resnično ve pri tej rosni starosti, kaj bi dejansko svojega življenja želel, vsaj dokler niti ne spoznaš točno, kakšno je življenje. Kako pa vidite v današnjem svetu vlogo ženske, ki je mama, mogoče soproga, hči, sestra, uslužbenka, ima nešteto nekih vlog in med vsemi temi vlogami morda pozabi na vlogo same sebe? To je zelo pomembno, ne pozabiti na to vlogo in hvala, ker ste to rekla, resnično je nešteto vlog. Pomembno je, da se zavedamo, v kateri vlogi smo. Dejansko, ker pomembno je biti v vlogi žene v odnosu do moža. Pomembno je biti v vlogi mame v odnosu do otrok. Ampak pozorni moramo biti, da ne bi postala mama v odnosu do moža, na primer. Ali pa, tako ne, ali pa
žena v odnosu, ne vem, do nečesa drugega. Tako da pomembno je, da dajemo neko pozornost, da vidimo, v kakšni vlogi se v končni fazi znajdemo, predvsem pa, da ozavestimo, čemu se v tej vlogi znajdemo. Enkrat, ko spoznaš samega sebe, to ne pomeni, da se posvečaš samo samemu sebi in da bi to izključevalo vse ostale vloge v življenju. Sploh ne. Ampak jaz verjamem in sem prepričana ravno v dejstvu, da šele ko spoznaš samega sebe, šele ko poiščeš ta svoj notranji mir, si v redu samim seboj, šele tedaj si lahko v redu z vsem tistim, kar te tudi obkroža, šele tedaj si lahko iskren, lahko poveš svoje mnenje, lahko poveš tisto, kar čutiš, bodi si v odnosu do moža, do otrok in pa tudi v službi. Nasmejala sem se zato, ker mi soprog večkrat reče, nisi moja mama. No. Kdaj pa so bili trenutki, ko ste prvič začutili, da so vas zasrbeli prsti in da je potrebno vse svoje misli zliti na papir? To je bilo ravno po odkritju, da imam pač bolezen. Tedaj sem eno obdobje bila v tem, kako lahko živeti srečno s tem, da sledim zunanjim smernicam in nekako razveseljujem ljudi, ki jih imam rada. To je bil moj namen, vsaj prve dve leti, vsekakor. Na to se je pravim, sem si rekla, ne, to ne more biti moja resnica, jaz tem sploh nisem zadovoljna. Fajn mi je, da so ljudje okrog mene srečni, daleč od tega, to bo vedno tako, ampak jaz nisem bila srečna. Zaznala sem neko praznino v sebi in potem se je pravim, potem sem pa začela pozvati, kaj jaz lahko naredim. Začela sem srečevati ljudi, ki so mi prinašali sporočila. Veliko krat sem bila v pogovoru, naprimer, bile so gospe, malce starejše, pa so mi razlagali, kako so žalostne, zakaj se niso odločile za sebe, zakaj niso uresničili nekih ciljev, zakaj so se prepustile neki usodi v neki točki življenja. In jaz sem si vse to skrbno jemala zase kot neke vrste opozorilo. Glej, kaj to govori, ne? Poslušaj, sledi sebi. Tako da sem si nekako želela, v sebi sem si želela vsem povedati, imaš možnost, vedno imaš možnost. Vedno imamo to neprecenljivo možnost izbire. V vsaki življenjski situaciji pa kolikorkoli že izgleda težka. Vedno imamo možnost, da izberemo neko drugo misel. Kot sem rekla, je ink-jank. Je črno v belem, je belo v črnem. In to velja za vsa področja našega življenja. Tako da je pomembno se vprašati, kje sem to jaz, kaj jaz tukaj želim, kaj jaz tukaj vidim v končni fazi in kaj ni tako, kot bi jaz želela videti. To je samo presoja. In samo presoja se mi zdi zelo, zelo pomembna. Zdaj, jaz tako rečem, da sem kot posledica izobraževanj tudi na inštitutu realitetne terapije se veliko naučila glede tega, tako da se skozi samo presojam in sprašujem, kje sem, kaj se zdaj tukaj dogaja. Za vse tiste, ki pa tega ne delajo, toplo svetujem, da si začnejo postavljati malce vprašanja, če pa imajo možnost, da se obrnejo tudi na psihoterapevta, terapevta ali pa svetovalko. No, v knjigi ste tudi zapisala, da je to v posvetilo mami oziroma starejši mami, ki naj ne bi izživela vsega, kar si je želela izživeti oziroma videla vsega, kar si je želela videti. Včasih so bili časi, ko je bila ženska predvsem gospodinja. Tako je. Zdaj pa smo včasih, ko lahko ženska doseže vse, kar lahko doseže tudi moški. Se strinjate mogoče s tem? Ja, se strinjam definitivno s tem. Kar se tiče tega, komu posvečam knjigo, je pa predvsem iz vidika, ker je pač bila tudi tam prisotna bolezen in ker resnično, jaz sem vedno videla v očeh babice, da želi nekaj več, da bi želela več povedati, kar morda ni mogla, da bi želela mogoče objeti. In to, kar sem videla v njej, to, kar danes počnem, je dejansko tudi posledica tega, ker hudo mi je bilo, ko sem to opazovala dejansko in rekla si, jaz zmorem nekaj več in lahko to naredim. Kako pa so ostali člani družine sprejemali vso tvojo preobrazbo? Srečna sem v bistvu, ker lepo sprejemajo oziroma me spremljajo v vsem tem, kar počnem. Na začetku je bilo začudenje, ko sem rekla, izdala bom prvo knjigo. Čemu? Zakaj moraš ti pisati? Kaj tebi to? Mislim, kaj ti potrebuješ tako zadevo v življenju? Jaz sem nekaj ne, tako sem se pač odločila in tako želim in se pravim, kot sem rekla že prej, to bom neprestano ponavljala. Enkrat, ko poiščeš svoj notranji mir in si v redu sam seboj,
se niti ne ustavljaš na pogovorih, naprimer, ko so nasprotna mnenja ali karkoli že, ker si ti pač v redu s tem in ti veš, da enkrat, ko stopiš v javnost, imaš lahko pozitivne mnenja, pozitivne povratne informacije in lahko negativne, ampak v resnici je čisto vse pozitivno, ker je vse neka informacija, s katero lahko rastemo in se razvijemo na boljše. Kako pa je potekalo samo pisanje prve knjige oziroma bolj me zanimajo zaključki, kam ste se obrnila za izdajo, kdo vam je pomagal skozi ta proces? Zelo zanimivo, pri prvi knjigi jaz nisem nikomor povedala ničesar. Jaz sem se odločila, da želim pisati in vsak prosti čas sem namenila temu, da sem pač pisala knjigo. In resnično, ko je bila že knjiga zapisana, sem jaz povedala, da jaz bom izdala knjigo, to je bilo, se pravim, za vse eno začudenje nekako. Ampak sem potem, vse je z namenom v življenju, tako da sem brez naključij, ampak ja, delovala mi naključno, prišla sem do vseh teh informacij, kontaktirala sem nekaj založb, za videti, kakšna so pač mnenja in merila in na to sem se v kontaktu z eno založbo pač pozanimala za informacije, kaj je potrebno narediti, torej izvedela sem in za lektoriranje in za vezavo in za obliko knjige, za grafično oblikovanje, vse pač in sem se vse to organizirala in izdala svojo prvo knjigo. No, prvi dve knjigi se lahko kupita pri vas. Tako jaz. Ta tretja knjiga, zadnja, leta 2016 je bila izdana. Tako jaz, septembra. Njo pa lahko gledalci dobijo tudi v knjižnici, kaj ne? Tako, tako. Vse tri knjige lahko naročite tudi na spletni strani janaspeh.com. Tretja knjiga Moč misli pa je prisotna tudi v vseh knjigarnah po Sloveniji. No, kaj pa je namen vaše spletne strani? Ko sem včeraj opazovala spletno stran, se mi zdi, da ima več funkcij oziroma več ponudbe. Kaj lahko tam v bistvu gledalci dobijo? Tako bom rekla, zdaj moram, malo bolj aktivno bom začela s pisanjem bloga sicer, ker sem trenutno se malce zaustavila na tem. Namen spletne strani je to, da ljudje spoznajo, da me spoznajo v končni fazi, da vidijo mojo zgodbo, da vidijo, da nisem pač nekdo, ki sem slučajno prišla do tega, ampak dejansko imam neko izkušnjo za sabo, da je to posledica nekega izkustvenega učenja. Predvsem v neki točki tudi, da opazijo morda, da če sem jaz uspela in še mnogo jih je, ki uspevajo na srečo, lahko tudi sami uspejo, da poiščejo nek stavek, neko besedo, nek motiv, da tudi sami obrnejo list papirja v svojem življenju, začnejo s pisanjem svoje pravljice. Glavni motiv mojega delovanja je dejansko ta motivacija in pa spremljanje vse pri tem, kar je osebna rast in razvoj. Ker marsikdo ne ve, kam bi se usmeril, kam bi se obrnil v neki točki in v tej fazi je fajn imeti okrog sebe ljudi, ki te sprejemajo, te podpirajo in ti mogoče vejo pokazati neke vrste smer, temu reči tako. No, pred samim vstopom na spletno stran pa ponudite tudi brezplačno elektronsko knjigo. Tako, ja. Katero od teh treh pa? Ne, ni od teh treh, je pa čisto samo elektronska oblika knjige. Se pravi, da je čisto četrta vsebinska knjiga. Šest namigov za uresničitev sanj. Tako. To zanima si lahko brezplačno. Ja, zanima me pa tudi, kje je neustavljiva sončnica? Nepremagljiva sončnica. Ja. Tako, ko sem izdala prvo knjigo, sem iskala eno ime, v katerem sem se znašla in to je bila sončnica, ker se sončnica vedno obrača proti soncu. To sem jaz, to je moja narava bivanja in nepremagljiva, ker ne dopuščam zunanjim dejavnikom vpliva enostavno. Torej, neke vrste nepremagljiva. To sem uporabljala kot ime nekaj časa, zato je prvi v dveh knjigah tudi zapisan moj kontakt na Facebooku Nepremagljiva sončnica. Sem pa to ime v letošnjem letu spremenila v Jana Špeh Life Coach. Ravno zato, ker ima ta nepremagljiva sončnica pač tudi eno ime in ker je kot avtorica knjig uporabljim ime Jana Špeh, sem se odločila pol, da bom tudi na Facebooku še naprej delovala kot Jana Špeh. Torej vas lahko ljudje poiščejo tudi na Facebook strani? Tako, ja. Jana Špeh ali pa like na strani Jana Špeh Life Coach. Pa vas lahko tudi kontaktirajo za svojega življenjskega trenerja? Ja, absolutno. Kako pa potekajo tako imenovani treningi? Tako imenovani treningi so zelo različni seveda, ker je odvisno pač od osebe do osebe. Tudi ni nekih pretiranih priprav, če sem iskrena, ker šele ko spoznaš osebo, lahko vidiš, na katerem področju bomo bolj delovali, naprimer, in kam se bomo usmerili v končni fazi.
Kar je pomembno pri sodelovanju, je to, da stranko seznanimo z zakonitostmi delovanja človeškega uma, resnično kako poteka, kako je pomemben predmet osredotočanja. Kako je dejansko vse preprosto in enostavno in ljudje sami po nepotrebnem zapletemo. Tako da na prvi stopnji se mi zdi zelo pomembno to ozaveščanje. Kje si ti v vsem tem, kar živiš? Kje je tvoj del? Poišči najprej samega sebe. In šele na to postavitev jasnega cilja, ker šele, ko si postavimo cilj, lahko dojamemo, kje smo sedaj in določimo, kam želimo priti. In šele, ko določimo, kam želimo priti, lahko izberemo bodi si prevozno sredstvo, bodi si strošek, ki smo ga pripravljeni vložiti v to in kaj vse smo pripravljeni narediti za ta naš končni uspeh. Tako da to je tisto, kar povezuje vsa svetovanja oziroma vsa sodelovanja, je pa res odvisno od posameznika. Ker se vsak posameznik pač ukvarja z nekimi drugačnimi slikami v svojem življenju, tako da. Pa delujete sama ali pod okriljem kakšne ustanove? Zaenkrat delujem sama. Pa se vam zdi morda, da bi lahko prispevala, če bi sodelovali s Centrom za socialno delo v Izoli? Najbrž bi in o tem sem že razmišljala. Tako da v prihodnje se nikoli ne ve. No, Jana, najlepša hvala za obisk v studiju. Želim vam čim več sončnih dni v življenju, pa da se boste še kdaj oglasila možda s četrto knjigo. Hvala vam za povabilo in vesele praznike vam želim sedaj, ko smo v tem obdobju in pa seveda z velikim veseljem se bom oglasila. Najlepša hvala. Vam, dragi gledalke in gledalci, pa želim prijeten večer še naprej. Srečno!